Socialni partnerji v skupini za reformo trga dela naj bi danes razpravljali zlasti o začasnih delih. Sindikati zahtevajo njihov umik, saj se bojijo še večje segmentacije trga dela. Skeptični so tudi delodajalci, ki verjamejo, da bi morale ta dela poleg zavoda za zaposlovanje ponujati tudi agencije. Še vedno pričakujejo tudi umik kvot iz zakona o delovnih razmerjih. Nekdanji ravnatelj gospodarske uprave Mariborske nadškofije Mirko Krašavec se je odločil prekiniti svoj molk, poroča Dnevnik. Kot je Krašavec zapisal v 30 strani dolgem pismu slovenskim škofom in drugim predstavnikom cerkve, je v želji po ohranitvi edinosti doslej ščitil škofe in sodelavce ter se sprijaznil z vlogo grešnega kozla. Nadškof Marjan Turnšek naj bi ga poskušal prepričati, da je bil kot ekonom postavljen za to, da dobro gospodari in odgovarja za vse. Toda Krašavec zatrjuje, da je o vseh večjih zadevah odločal celoten škofijski gospodarski svet, vodstvo škofije pa je postavilo kadre, ki so bili po dekretu odgovorni za posamezna vprašanja. Zato se je odločil, da lahko prevzame del krivde, ne pa tudi vse. Danes opoldne se je iztekla prevzemna ponudba za družbo Ljubljanske mlekarne. Prevzemniki, družba Mlekodel, Deželna banka Slovenije in zadruge, za delnico ponujajo 6,5 € v denarju. Ponudba pa se nanaša na 68-odstotni delež družbe, ki še ni v lasti prevzemnikov. V Miheličevi galeriji na Ptuju bodo odprli razstavo dela avstrijskega likovnega umetnika Oskarja Kokoške. Predstavljena bodo njegova zgodnja grafična dela in njegov vpliv na umetniška dela zakoncev Eltjen, s katerima je študiral na Dunaju. Gre za manj znana dela, od kartic za dunajske delavnice in knjižnih oprem, do ciklusa Uklenjeni kolumb in številnih portretov v tehniki litografije. Tudi jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo ponekod po nižinah megla. V nedeljo in ponedeljek bo pretežno jasno, v ponedeljek bo čez dan že nekoliko hladneje. Zjutraj bo ponekod po nižinah megla. V Dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Bodoči duhovniki se odslej šolajo le še v Ljubljani. V Slovenski Bistrici so danes slovesno odprli novo veterinarsko bolnico. V Mariboru bodo podelili nagrade mesta. Najvišje priznanje, naziv častni občan letos prejme dr. Ludvik Toplak. Bodite z nami ob 18.